Ja, sem Kaja. Ja, in danes malo drugače, danes je čist taki zaspani dan, zunaj dežuje, lije že dva dni, ne neha, prav temno je, tako da nimam niti nekje prostora, kje ne snemam. Moram pa vas dati tudi malo bolj blizu. Dala vas bom sem, recimo, da je koliko toliko svetlobe. Moj dan se je začel čist na leno. Zbudila sem se komaj, odgovorila na vse maile, na kar nekaj vaših sporočilc. Pol sem se končno vstala, recimo, da nekak uredila, pogledala serijo. Zdaj trenutno gledam The Good Girls. Ful fajna serija, oziroma zdaj gledam še drugo sezono, ker sem na njo čakala kar nekaj časa. Taka malo bolj na easy, smešna, mystery. Gledam, res je taka cool, taka za ženske, kak smo powerful. Pijem zeleni čaj. Čist sem hin danes, res zaradi vremena, se mi zdi, da je to tako vreme, ker ostaneš doma in si res samo doma. Sem pa vam vseeno hotla pokazati še nekaj, kaj sem dobila ravno včeraj po pošti. Nedolgo nazaj me je kontaktiralo eno podjetje, Social Aries. Ne vem, če sem prav izgovorila. Napisali so mi mail, da bi mi radi poslali neke stvari, da jih jaz sprobam, da vidim, če so mi ok in jih potem pač tudi dalje malo pokažem. Nisem paketa še odprla, kot lahko vidiš. Zdelo se mi je nekako vseeno cool, da mogoče odprem na kameri in potem skupaj vidimo, če nam je všeč ali ne. Gre pa za malo bolj cenovno nedostopno oziroma malo dražje podjetje. Recimo se razlikuje od podjetja Shein ali Zaful ali katere drugi spletne strani, ki so res, res poceni. Nisem pričakovala, ko sem šla njihova spletno stran, da bojo pač cene recimo da nekje toliko visoke. Se gibajo tak nekje 60 funtov za nek pulover recimo, pa potem 40 za to. Pogovarjali smo se dva tedna nazaj, saj čez dva tedna je potem ta paketek prispel. Je bilo pa ene strani kar hitro, sem pa vse stvari bila v takih papirnatih paketkih. Zdijo se mi res lušni in pa zdijo se mi res nekaj posebnega, glede na to zdaj v teh časih, ko res probamo dati vso plastiko na stran, ker je nekako ne potrebuje. Zakaj potem res ne bi šli na take variante, če je seveda možno, ker je možno. To so tudi dokazali oni in me je že ta pakunga nekako prepričala. Me res zanima, kaj se noter nahaja, če s čim nisi zadovoljna, če ti mogoče kaj ni prav, enostavno jim pošleš nazaj, samo zapakiraš nazaj in neseš zastojno na pošto in pa tudi označiš, če bi rada, ne vem, si izbrala nova oblačila ali bi rada, da ti vrnejo pač popolnoma v svoj denar. S tem, da imaš tudi še nekaj navodila, kako paketek poslati nazaj, glavnem, da moraš napisati svoje podatke, ampak da je pač poštnina na njih. Glavnem, to se mi zdi res zanimivo in luštno. Se pa odzadaj tudi skriva en taki znaket, da skrbijo in spoštujejo okolje in da so ravno te vrečke iz recikliranih plastičnih steklenic, ki jih mi uporabljamo, da pač so nekak zvesti reciklaži in pač skrbijo za okolje. Glavnem, to se mi zdi že na začetku ful luštno, tako da definitivno želim danes to odpreti na kameri. To je naš prvi paketek, pa poglejmo, kaj se v njem skriva. Še bolj me presenečajo, ker poglej to. Oh my gosh, vse so tako lepo zapakirali in so poslali še v ekstra vrečki. Ampak ne na vadni vrečki, ne v plastični vrečki, ampak vrečki iz blaga, ki jo lahko ponovno in ponovno in ponovno uporabiš. Hvala Bogu, da sem to odprla na kameri, hvala Bogu, da sem sprejela to ponudbo oziroma ta oblačila, ki mi jih pošiljajo. Zraven je še etiketa in pa res ta vrečka kapo dol za packaging. Preden grem zdaj na oblačila, preden vidim, koliko so oblačila ok ali ne, ampak že zdaj imam res neko visoko upanje oziroma visoka pričakovanja, glede na to, kak je vse skupaj prišlo. Prav tako nisem omenila, niso mi poslali preko navadne pošte, ampak preko DHL-a. Tudi lepo pride kot darilce, enostavno izbereš nekaj iz njihove spletne strani, nasloviš slavljenca, slavljenko, daš njeno naslov in potem ona to dobi po pošti. Zdi se mi luštno. Zdaj pa, da vidimo, kaj je noter. V tem prvem paketku sem dobila to, kaj nekako najbolj čakam, ker mi je tudi bilo nekako najbolj všeč. Sem si vse tri stvari usprala sama iz njihove spletne strani. Je pa to tak pulover. Huli pulover, ki je vseeno možno ga nositi zdaj, ko je, ne vem, tako deževno vreme.
in ko še ni res res vroče. Vi v Sloveniji sem gledala vreme, da imate po 30 stopinj, kar je noro, tako da tega ne potrebujete. Imajo na njihovi spletni strani tudi krajše stvari, bom prišla še do tega. Ampak za tako vreme, kot imamo danes, pa se bi zdi to nekak obvezna oprema. Ni debel, skoraj vidi se skozi, ekstremno mehki. To je res tak, da bi se samo malo pocartal z njim in ga, ne vem, imel pri pojštru. An urban brand for the active, optimated and fearless, eager to cross the line. Raise your voice, be heard, change the world. Plus tega njihov logo je ta zlat križec. Dobiš pa ta logo dejansko na vsakem oblačilu, ki ga ti naročiš. Meni je nekak še dalo neki večji plus, da jaz ta pulover naročim, ker se mi zdi pač to res, res cool. Je pa to dejansko broška, ki jo lahko odstraniš, recimo, ko daš prat. Moram se še malo pozanimati, ker je ta pulover potrebno prat res pri minimalnih temperaturah pač res previdno. Ja bom pa tudi za kamero preizkusila, da si znate predstavljati, kako stoji. Sem pa definitivno zadovoljna. Naslednja stvar sem spet dobila v tej vrečki. Res jim ne morem dati glede tega zapakiravanja oziroma njihove embalaže dovolj plusov. Enaka vrečka z znamko Other Links. Tako lepo zapakirano, da je res to za neko darilo. To so me nekako razvajali za mrzni dan, bi lahko rekla. Drugače sem si pa naročila eno tako čist navadno majico. Če bi vi poskusili ta material, jaz mislim, da bom živela v tej majici. In mislim, da čeprav so mi te stvari postali zastojn, bom jaz naredila neki nakup z njihove spletne strani. Tak je fajn, to je res tak, ko vržeš na sebe in uživaš celi dan. Pravnem, to je navadna črna majica, spet z njihovim zlatim logotom oziroma z njihovo broško, kar se mi zdi, da nekak popestri, ampak je vseeno še nekak umirjeno, nekak čist na easy. Tudi to enako z etiketo, enakimi spodbudnimi besedami na etiketi, njihova znamka Other Links. Definitivno sem zadovoljna in sem res vesela, da sem to sprejela. Evo, zadnja stvar sem spet dobila v tej vrečkici, je pa to taka čist navadna majica. Si je pa to majico zbrala Tjaša. Vedno se počutim krivo, če res izbiram samo za sebe, če mi slučajno piše kako podjetje. Tako da si je majico izbrala Tjaša, spet takega fajnega, mehkega materiala. Je pa ta majica taka odštekana. Plus tega bi lahko rekla, ful je elastična. Vseeno pa ti po moje pride res telirano telo, ampak ne neprijetno. Plus tega sem naročila v številki M, kaj se mi pa zdi mogoče mala, mala. Številka S je bila razprodana, zato smo se potem s Tjažo odločili za številko M, kar pa je zdaj po eni strani za najo čist cool, čist ok, ker je Tjaša želela številko S, pa je dejansko dobila številko S, res je neki manjši model. Spet sem dobila z etiketo, plus tega mi je pa še to v zanimivost, na tej majčki nismo dobili te broškice oziroma tega njihovega logota, smo pa dobili na vrečki. Če neka stvar po moje ne vsebuje oziroma ni primerna za broško, oni potem dodajo na vrečko, da jo vse eno dobiš, kar se mi pa zdi res cool. Ful bolj podpiram, večji respekt dobim do podjetij, ki jim je mar za prodajo, ki jim ni toliko mar za samo za denar, oziroma ja, valjda, vsa podjetja grejo nekaj v to zaradi denarja, ampak da je zatem še nekaj več, da res niso samo tiste stvari zapakirane v neko plastiko ali pa res dobiš vrženo sem pa je to to, ko je oni naredijo, samo da dobijo plačano. Ti pa se še posebej lepo potrudijo. Z tega sem vse naročila naenkrat, lahko bi mi vse vrgli v to vrečko. So se pa potrudili, da so vse zapakirali posebej. Dodali še te vrečkice, ki jih ti nekak ne plačaš, oziroma je že vse skozi v ceni. Tako da se mi zdi res luštno. Jaz bom definitivno pustila link te spletne strani od spodaj. Tudi ta oblačila, ki sem se jih izbrala jaz. Res jih idite vse prečekirati. Sicer, kot sem rekla, sem mogoče malo cenovno nedostopni, neugodni, ampak se mi nekako zdi, da za to ceno vseeno dobiš, kar želiš. Jaz res ne morem prehvaliti tega pulovra in te majčke, koliko je to fajni material in pa ja, ves packaging, ki ga dobiš tukaj zdrave. Tudi poštnina je zastojna nad $69, recimo da ne vem, €55. Ravno pogledam na njihovi spletni strani, v glavnem kako se oni opisujejo svoje izdelke kot izredno kvalitetne, kot zelo, zelo sociable community in pa da so res eco-friendly. Plus tega vam vse pošiljajo, mislim, da je to celo ameriška znamka, ampak pošiljajo v Slovenijo. Tukaj lahko vidiš, da pošiljajo dejansko v celotno Ameriko, potem pošiljajo dejansko v celotno Evropo.
Med njimi je tudi Slovenija, tako da lahko naročite v Slovenijo, v Afriko. Glavno vse posod pošiljajo, tako da definitivno se jih splača jih prečekirati. Piše pa tudi za normalno pošiljanje traja približno od enega tedna do 15 dni, kar pa tudi ni tok slabo. To je to, danes je res taki lazy day, res so mi pobestrili dan zdaj s tem naročilom, res sem zadovoljna. Kot sem rekla, primerno je tudi za darilo, glede na to, kako prispe zapakirano, če imaš prijateljico ali prijatelja ali družino v drugi državi recimo, pa jim ne pošiljaš iz Slovenije, vrne naročiš iz spletne strani, daš njihov naslov in voila, to je njihovo darilo. Se zdaj tukaj poslavljam, imam namen sicer posneti še en video z drugimi oblačili, ker so me zdaj pričakali, ko sem prišla iz Slovenije nazaj, so me pričakala ta dva paketa, tako da zdaj še to posnamem, da vidimo, kaj se skriva še v tistih paketih in pa ja, definitivno prečekiraj. Čau, čau, fajn se imej!